V Mladinskem centru Postojna so eno od februarskih sobot posvetili pravljicam. Zvečer je občinstvo lahko prisluhnilo takim za odrasle. Na pripovedovalskem večeru z naslovom Sedem šegavih na en mah so se predstavili Angela Klančar, Anja Kocman, Boris Gonc, Gregor Pirnaver, Helena Kuhar, Lea Lukan in Maša Budič. Skupina je nastala v okviru pripovedovalske šole pripovedovalskega varieteja pod mentorstvom Ane Duša. Pripovedovalke in pripovedovalce smo povprašali, kdaj in zakaj jih je umetnost pripovedovanja navdušila. Začela sem se ukvarjati v bistvu službi, ker pripovedujem otrokom s posebnimi potrebami. In vsaka, da se moram malo izobraziti, od tečaja dalje obožujem tudi drugačno pripovedovanje. Jaz sem bila pa enkrat na pripovedovalskem večeru teh bivših članov skupine Za dva groša fantazije, Radio Študent, in mene je to čisto čaralo. Tako da sem si rekla, da bi ob prvi priložnosti rada šla v kakšno šolo ali pa tečaj ali pa karkoli tazga s tem povezan. Mah, jaz sem bolj bluesman, ne? In kot takšen, v bistvu en črnogorski motiv, a veš, legneš in pričaš. To se tudi jaz sprašujem. Drugač mi je bil, izziv mi je bil, ker zmer mi je bilo strast, ko javno nastopati, pa tudi ko že v šoli ali pa kakrkoli. In tako sem v bistvu šel na te delavnice, niti nisem mislil, da bom nastopal, pa nekako je prišlo do tega, no. Tako da, zdaj mi je pa, še zmer mi je strah, ampak mi je tudi zelo fajn, no. Ja, že od malega se ukvarjam pač s temi dramskimi zadevami, dramski krožek, a ne, recitiranje, vse povsod. In potem smo tudi še eno igralsko skupino smo imeli, smo dosti igrali. Pripovedovanje pa, ko sem učiteljica v šoli za otroke in izziv mi je pa bil, da pa še odraslim, no, v bistvu znam kaj povedati, da jih zanima. V posluh so bile ponujene navihane satirične in na trenutke tudi pikre zgodbe. Predstavile so čudežni svet, ki mestoma prav boleče spominja na tistega, v katerem živimo. Tematika in interpretacija zgodb je naslavljala odraslo občinstvo. Pravljice niso namenjene samo otrokom. Še več, včasih so se pravljice pripovedovale predvsem med odraslimi. Zanimalo nas je, na kakšen način se razlikuje pripovedovanje otrokom od tistega za odrasle. Na noben način. Posod je eden poreden. In tega moraš imeti pod kontrolo in je ok vse. Ja, glede na to, da imam rada bolj poučne zgodbe, imam za otroke tako rajši zgodbe s kakim moralnim prizvokom, pri odraslih pa je mogoče malo težje, ne, ker niso odzivi vedno takšni kot pri otrocih. Predvsem zbiram zgodbe, ki so meni všeč, ki mene pritegnejo, prek katerih lahko jaz nekaj sporočim in potem mogoče kaj prilagodim, a ne, v načinu za otroke pa za odrasle. Ne ločujem pa vsebinsko, a ne, da bi vse po vsebini zbirala zgodbe samo za odrasle ali pa samo za otroke. Ja, to pač živiš se v Zmeri mi je fino to, da se uživiš v tiste ljudi, ki jim prepoveduješ, predvsem pa to, da v bistvu iz sebe tudi gremo, ne? Ker več ali manj nas težijo iste stvari, se nam dogajajo iste stvari in ko odraslim prepoveduješ, lahko daš pač del teh stvari noter, ne? In tako, da doživijo to, no, pač upaš, ne, tako. Prisluhnili smo avtorskim priredbam ljudskih pravljic. Tudi sicer pripovedovalci in pripovedovalke segajo po ljudskem izročilu. Vedno bolj pa je priljubljeno tudi pripovedovanje osebnih in resničnih zgodb. Zanimalo nas je, kako se izbere zgodba. Berem seveda knjige, ampak ko naletim na kakšno zgodbo ali pa jo slišim, zelo rada povem zgodbe, ki jih slišim, ne, še rajši mogoče tiste, ki jih berem, tako da bi ni načinano. Lej, različne te
ljudske pravljice več ali manj različnih držav, od teh skandinavskih, slovenskih, sam slovenskih je, jih pa že zmanjka, ne? Tako tudi na internetu, vse posod, predvsem ljudske. No. Pravljice najdem v levem žepu, tam jih je 17, v desnem žepu jih imam 31. Zbiram jih pa tako, da dam roke v žepu in tista roka, ki zagrabi prva pravljico, iz tistega žepa jo vlečem. Ene najdem mogoče prek interneta, kakšne zgodbe, kakšne iz knjig, pa tako, kar se me dotakne, pol tisto zberem, pa pol s tistim delom. Veliko sem v knjižnici, pa veliko doma, prebiram knjige, ki se jih sposodam, kupam kakorkoli. Fini so tudi kakšni spletni arhivi, po katerih lahko, v katerih lahko brskaš po motivih. Tako da ja, različno. Naše sogovornike in sogovornice privlačijo zelo raznovrstni motivi. Zaenkrat mi je najbolj tako, da so kakšne malo bolj zabavne zgodbe, nekaj tako bolj igrivega pa take zadeve. Take malo sarkastične, pikre. Za otroke sem že rekla malo bolj moralne, za odrasle imam pa rada takšne s političnim podtonom. Predvsem kakšne zgodbe, ki nimajo tako zelo srečnega konca. Motivi? Ja, obožujem delfine, ki skačejo iz morja. In potem moje pravljice delujejo tako nekako kot delfini, ki skočijo iz morja in se potopijo nazaj v morje. In skočijo iz morja in se potopijo nazaj iz morja. Dire Straits. Aha, zdaj trenutno se ukvarjam bolj s kakšnimi graščaki, pa tako kakšni... ne, drugač, vse živo, no. Predvsem je fino, da je en dober zaplet, no. To me pritegne. Pri pripovedovanju očara predvsem pristen stik z občinstvom. Majhnih prostorih, simpatičnih, kjer vidim ljudi. To je zelo pomembno. Všeč so mi manjše dvorance, manjši taki intimni prostori, no. Zanimivo je pa pripovedovati tudi zuni, sploh za otroke, mogoče na kakšnih krajih, kjer se je kakšna zgodba ali pa pripovedka prav zares zgodila ali pa je povezana pač s tistim krajem in se mi zdi, da to da tudi tako dodatno čarobno vrednost. Woodstock, veliki koncerti, velika pripovedovalni odri, stage, open air. Pa nisem na toliko različnih mestih pripovedoval, tako kot so tudi drugi rekli, zelo mi je pomembno, da vidim ljudi, da imam stik z njimi, pa da je neka ta komunikacija. Da je nek odziv, tako se imamo fajn. Ja, tole danes je bilo super. Najbolj so mi všeč taka mehna prizorišča, ki ima še večji stik z gledalci. Lej, vse po svoje je nizivno. Na pripovedovalskem večeru, sedem šegavih na en mah, smo se spraševali o pomenu poroke. Saj smo spremljali zakonske dileme laži preiskovalnega sodnika in hudiča. Spoznali smo še enega vraga, ki rad izpolnjuje želje. Za konec pa smo z nadutim graščakom nazdravili ob kozarcu rujnega. Smeha ni manjkalo.